srečanje malih proizvajalcev električne energije, racionalizacija poslovanja v NLB. V novomeški občini zaključili energetsko obnovo 27 objektov. Lepo pozdravljeni. Skupina GENI je v Krškem gostila letno srečanje malih proizvajalcev električne energije iz obnovljivih verov. Na 8. srečanju, ki se ga je udeležilo prek 80 partnerjev, so predstavili razloge za velike premike na energetskem trgu v zadnjem letu. Cene električne energije v veleprodaji so se v zadnjem letu zvišale za 30%, kar je dobra novica za proizvajalce. V skupini GENI so zato s svojimi rezultati zelo zadovoljni. Letos bomo prvič prebili 2 milijardi prihodkov na nivoju letošnjega leta in dobiček bomo v primerjavi z lanskim letom podvojili. Tako da tudi to, da imamo fantastično poslovanje, nam daje še večji zagon pri tem, da lahko realiziramo take bolj navidez futuristične, v resnici tiste prave cilje. To je povečanje gradnje mikroelektrarn iz obnovljivih verov, v okviru katere s svojim konceptom spodbud GENI orje ledeno. Mi smo pred letom dni štartali s projektom mikrosončnih elektrarn. Danes je župan napovedal, da jih bomo imeli do konca letošnjega leta končanih 300 takih elektrarn. Zanimanja je še bistveno več, ampak traja, da vzpostavimo tak sistem, tudi pri nas samih. In verjamemo, da bo to naši cilji za prihodnje leto so podvojitev te številke in potem temu primerna rast tudi naprej. Do zdaj so za sofinanciranje hišnih elektrarn porabili 3 od predvidenih 14 milijonov evrov za ta projekt. Zakaj tako malo? Zaradi tega, ker so te administrativne omejitve na področju mikrosončnih elektrarn strani države postavljene tako nizko, ker omejujejo moči, ki jih lahko posameznik zgradi. Ko se bo država odločila, da malo bolj pogumno, ne ambiciozno, malo bolj pogumno dovoli, da ljudje si inštalirajo tudi večje sončne elektrarne, potem bo tudi ta denar lahko hitreje šel v obtok. Rast veleprodajnih cen elektrike bo povzročila tudi dvig maloprodajnih cen, kar bo gotovo povečalo zanimanje za gradnjo hišnih sončnih elektrarn, še meni predsednik uprave. Nove tehnologije so prinesle v naša življenja številne spremembe, ki močno vplivajo tudi na področje bančnega poslovanja. Obisk klasičnih poslovalnic se zmanjšuje, pravijo v Novi Ljubljanski banki, ki nekatere svoje poslovalnice zapira, druge pa prenavlja. S 1. novembrom so zaprli tudi vrata poslovalnice na Kolodvorski cesti v Črnomlju. Prostori so že na prodaj. Mi smo poslovalnici Kolodvorska in poslovalnico Črnomlj združili na lokaciji, se pravi na Trgu Svobode. V letošnjem letu so poslovalnico na Trgu Svobode, v nekdani posojilnici, eni najlepših stavb v Črnomlju, temeljito prenovili in prilagodili potrebam sodobnega načina poslovanja in opravljanja bančnih storitev. Prostori niso več omejeni s pulti in stekli, kar stranki omogoča odprto komunikacijo z bančnikom. Seveda, kolikor imajo stranke bolj zahtevne finančne posle, bolj zahtevne posle, imamo zato primerne posebne prostore, pisarne, kjer res lahko opravljajo oziroma dobijo nasvet v enih takih zaupnih prostorih, kar je pa za nas tudi zelo, zelo pomembno. Od leta 2015 so v Novi Ljubljanski banki delno ali v celoti prenovili 32 poslovalnic v Sloveniji. Nekaj pa so jih tudi zaprli. S 1. novembrom, poleg poslovalnice na Kolodvorski v Črnomlju, tudi poslovalnico v novomeški Hederi. Poslovanje smo v celoti preselili ali poslovalnico Črnomlj v Novem mestu pa na poslovalnico na Sajdlovi cesti. Za stranke poslovanje ostaja enako, pravi direktorica, ki poudarja, da v dobi digitalizacije stranke uporabljajo več internetnih storitev, uporabljajo bankomate, sodobne tržne poti, banko imamo na mobilnih napravah in tako dalje. Po drugi strani pa je potrebno vendarle povedati, da poslovalnice še vedno rabimo, se pa njihova vloga bistveno spreminja in sicer ljudje iščejo bistveno več nasveta, svetovanja. Zato so se lotili prenov poslovalnic, ki so jih, tako kot v Črnomlju, prilagodili sodobnim trendom, sodobnemu načinu opravljanja bančnih storitev. In tej smeri bodo tudi nadaljevali, dodaja Janžekovič Kavškova.
Novomeški občini so zaključili delno ali celovito energetsko obnovo 27 objektov v svoji lasti. Večina med njimi je šolskih stavb in vrtcev. Obnova, ki so se je v obliki javno-zasebnega partnerstva lotili v sodelovanju s Petrolom, je v pretežnem delu potekala med poletnimi počitnicami, nekaj del pa se je zavleklo tudi v začetek šolskega leta. Zaključek obnovitvenih del so proslavili z današnjo prireditvijo na osnovni šoli Dragotina Keteja, ki je bila ob šolah na Otocu in v Brusnicah, ter podružničnih v Birčni vasi pod gradu in na Dolžu deležna celovite prenove. Prenovljena je streha, izolirano je neogrevano podstrešje, urejena je fasada, ugrajena toplotna črpalka in pa zamenjeno vse stavbno pohištvo. Današnjega dogodka so se med drugim udeležili vsi ravnatelji ali predstavniki obnovljenih šol. Zelo smo ponosni, hkrati pa veseli, da bo naša stavba res tako energetsko varčna in pravzaprav res privlačna tudi za naslednje generacije. Obnovljena so bila okna, vrata, potem tudi nova izolacija, fasada, tudi ogrevanje novo. Poleg šole je tudi vrtec, tako da je bil tudi vrtec energetsko saniran. Težko smo pričakovali obnovo obeh podružničnih šol, predvsem podružnične šole Podgrad, kjer se je v sklopu celovite energetske sanacije reševala še težava s plesnijo in pa radonom v učilnici in pa v kletnih prostorih. Na matični šoli, osnovni šoli Šmihevs, je potekala delna prenova, na podružnični šoli Birčna vas pa celovita energetska prenova, v katero sodijo dela, ki so bila opravljena tudi na ostalih šolah. Verjamem, da imajo naši otroci s tem boljše pogoje, vsak dan v šoli tudi naše okolje bo pridobilo. S tem smo prihranili energijo, kot jo porabi 534 članskih gospodinstv. Za Petrol je energetska učinkovitost ena od prednostnih področij. V prvi vrsti, kot se je pokazalo danes, v bistvu delamo to za ljudi, za uporabnike, naše kupce. Drugi razlog je seveda, da delamo to dejavnost zaradi našega okolja in naših zanamcev. Celotna vrednost energetske obnove vseh stavb je prek 3,5 milijona evrov, od tega občinski delež znaša dobrih 900 tisočakov. Lesno-predelovalni center v Šentrupertu, ki je pred leti zaživel z velikimi pričakovanji, pa stoji in ne napreduje tako, kot bi si na občini želeli. Kljub temu še niso vrgli puške v koruzo in pričakujejo oživitev projekta. Takšni centri bi lahko bili danes na trgu zelo uspešni s prodajo konstrukcijskega lesa, je prepričan župan. Mi smo pred kratkim izvedli tudi ogled skupaj z našimi zunanjimi pravniki in z izvedencem gradbene stroke, da ugotovimo, v kakšnem stanju se projekt nahaja in da potegnemo ustrezne ukrepe v kontekstu nadaljevanja izgradnje tega projekta. V Sloveniji je trenutno veliko pomankanje konstrukcijskega lesa. Nekatera gradbišča čakajo tudi 3 ali 4 mesece, da ga dobijo iz Avstrije. Zato je to velika priložnost na našem trgu, pojasnjuje. Še vedno je vizija enaka, kot je bila pred 5 ali 7 leti. Lesno-predelovalni center v smislu lesno-predelovalne verige je cilj. Mislim, da je ideja, predvsem, če pogledamo, kako hitro napreduje trg gradnje v lesu v Sloveniji, da je ta ideja bila ta prava. Na šentruperski občini so prepričani, da lahko s tem centrom ponovijo zelo uspešno zgodbo energetike Šentrupert, ki dosega dobre poslovne rezultate. Danes smo lahko videli, da je energetika točno tako takšno podjetje, kot smo ga zastavili in v vseh kalkulacijah predvideli pred 5 leti že, če tako rečem. Energetika že v prvem 8 mesečju posluje pozitivno, izkazuje skoraj 70 tisoč evrov dobička. Ob koncu leta bo dobiček znašal okoli 20 tisoč evrov. Ko pa bodo popolnoma sanirali dolgove, bo podjetje prinašlo 100 tisočakov dobička letno. V Sloveniji že 25 let obstaja register potencialnih darovalcev krvotvornih matičnih celic, ki lahko pomagajo bolnikom s krvnim rakom. V Slovenskem združenju bolnikov z limfom in levkemijo želijo register povečati, zato v okviru akcije Daj se na seznam nagovarjajo predvsem mlajše generacije k vpisu vanj. Strokovnjaki menijo, da je Slovenec Slovencu najboljši darovalec. V register je trenutno vpisanih približno 19.800 posameznikov, želje je 20.000, kar daje veliko upanja slovenskim krvnim rakavim bolnikom.
Kot pravijo strokovnjaki, vsako leto obravnavajo v hematoloških ambulantah 1200 bolnikov vse skupaj. Tako da presaditev krvotvornih matičnih celicih seveda potrebuje veliko manj. K vpisu so nagovarjali tudi študente Fakultet visokošolskega središča Novo mesto, akcijo Daj se na seznam pa so predstavili tudi na okrogli mizi z naslovom Vloga nevladnih organizacij v družbi. Zato je potrebno pač te vsebine ob takih priložnostih, ko inicijativo povzamejo društva pacijentov, nevladne organizacije, tudi v bistvu stopiti v korak z njimi in te vsebine približati tudi zdravstvenim delavcem stroki. V register se lahko vpiše vsaka zdrava oseba med 18 in 45 letom. Najprej izpolne en vprašalnik, pristopno izjavo in z palčkami podobnimi kot za ušesa se poščetka po notranjosti ustne sluznice in vse skupaj gre potem na Zavod za transfuzijsko medicino, kjer analizirajo slino. In zelo težko najdemo primernega krvodarovalca v slovenskem registru, zato sodeluje register tudi z mednarodnimi registri. Večji kot je naš register, večjo možnost bo imel bolnik, da bomo za njega primernega darovalca našli tudi znotraj Slovenije. V register se je vpisala tudi dekanica Fakultete za upravljanje, poslovanje in informatiko Novo mesto. To je lepa priložnost, kako še lahko v času življenja potencialno rešimo življenje enemu pacijentu oziroma bolniku s krvnim rakom. Postopek je popolnoma neboleč, sploh kar se tiče dajanja vzorca. V 25 letih obstoja registra je darovalo krvotvorne matične celice 54 Slovencev. Pred nami je Martinov konec tedna. Ministrstvo za zdravje v sodelovanju s policijo, pristojnimi inšpekcijskimi službami in nevladnimi organizacijami tudi zato vse do nedelje izvaja akcijo Slovenija piha ni celih nič. Skrbi podatek, da alkohol botruje vsaki tretji smrtni prometni nesreči na slovenskih cestah. Največ prometnih nesreč pod vplivom alkohola se sicer zgodi v petkih in sobotah ter v poznih nočnih in zgodnjih jutranjih urah. 121 prometnih nesreč oziroma 11% vseh prometnih nesreč, ki so se zgodile na našem območju, so povzročili vozniki, ki so bili pod vplivom alkohola. Zaskrbljujoč pa je podatek, da so 3 prometne nesreče s smrtnim izidom povzročili vinjeni vozniki. Kar potrjuje tako Zrilič, da je nadzor nad psihofizičnim stanjem voznikov nujno potreben. Letos so novomeški policisti z alkotestom preverili že 40 tisoč voznikov in odkrili 1450 kršitev. Število kršiteljev želijo zmanjšati tudi z akcijo Slovenija piha 0.0. Tovrstne kontrole bomo proti koncu vikenda nedvomno stopnjevali, tako da lahko udeleženci cestnega prometa, predvsem v času vikenda, pričakujejo bistveno večje število policistov, katerih prioriteta bo kontrola psihofizičnega stanja voznikov. Vozniki, ki napihajo 0.0, prejmejo kupon, s katerim si lahko prislužijo vstopnice za koncert policijskega orkestra in skupine Tabu, ki bo 28. novembra v Ljubljani. Med našim snemanjem na obrobju Novega mesta so vsi vozniki napihali 0.0. Evo, rezultat je 0.0, takole, da se pravi, izpolnjujete pogoje za varno udeležbo v cestnem prometu. A ob tem še enkrat poziv. Da, v primeru, da uživajo alkohol, ne sedejo za volan osebnega avtomobila ali kakšnega drugega prevoznega sredstva. Prometne nesreče pod vplivom alkohola sicer najpogosteje povzročijo vozniki stari med 24 in 34 let. Odgovorno torej za volan, še posebej v spremenljivem jesenskem vremenu. Preživite lep večer in nasvidenje spet jutri.